Snemalec slike, uraden opis poklica pravi, da pripravi in oblikuje posnetke za film, televizijo in video, načrtuje postavitev kamere in posnetke, pogosto dela na prostem, je odgovoren za tehnično in umetniško kakovost posnetkov. Tako teorija, kako je v praksi, pa nam iz prve roke pojasni Boris Poropat. Snemalec na televiziji Slovenija je že 16 let. Vse pokrivamo, od dnevno informativnega do dokumentarnega. No. Nekateri kolegi tudi filme, se pravi, cel spektr. Ne moreš reči najlažjega, specifično. Vsako oddaja zahteva svoj napor. Ne. Ne vem, dnevnik je stresen, ker se skoraj čaka, moraš trenutke loviti, moraš biti hiter, predvidevati stvari. Ne. Zdaj, vse drugo je pa pač zahtevno je še, koliko imaš ti, ne vem, bolj občutek potem pride do izraza. Moje osnovne delovno orodje je apsolutno kamera. Z njo gledam čez, lovim z njo vse, kar se okoli nas dogaja. Koliko je težka? Tam okoli 8 do 9 kg. Vse sorte nas čaka, se pravi, zdaj odvisno, če v naravi snemaš, naravo snemaš, a politiko snemaš, a snemaš dokumentarca ali igrani film. Vsaka, mislim, branža ima svojo specifiko, ne? Tam na filmu se ve, v naravi se ne ve, ti moraš čakati žival, ona ti ne bo prišla takrat, ko ti hočeš, da pride. Ne? Ja, včasih je naporno, zdaj odvisno, kje se snema, kakšni ekstremni pogoji, se sorto od jam, hribov, to je fizičnih, ne? Pod vodo, nad vodo, kjer hočete, mislim, vse, kar obstaja. Ni delovnega časa v smislu, da bi ne moreš ti od takrat do takrat, ko so dogodki, ko je kaj planirano, ko se kaj zgodi. Ne, če so poplave, recimo naravne nesreče, ti ne moreš čakati takrat. Takrat, ko so, takrat greš snema. Takrat, ko je protokolarni obisk, greš njega posneti. V slovenskem prostoru je v izrazoslovju razlika. Ne? Drugače po svetu je kamerman. Tle pa nekako se je ločilo, da je, se loči iz studijske kamere ali pa te, ki so po tereni, ali so to reportaže ali športni prenosi, prireditve. Snemalci je pa vse na enem človeku, ni tem dotičnem človeku, ko delamo.